Pozdravljeni, dobrodošli, živijo vsi tekači in tekačice, vsi simpatizeri teka in tega podcasta za Gred za tek. Je tole, jaz sem Marko Roblek in pozdravljam vas v 250. okrogli jubilejni epizodi podcasta. 4 leta in pol je menilo od prve epizode, pretočili smo več kot 350 ur, skoraj 400 ur materijala. Z mano je bilo več kot 300 zanimivih gosti in gostov, tako iz Slovenije kot tudi iz tujine. Pokrili smo nešteto tem z področja teka, z področja zdravja, z področja načina življenja, ki ga vsi cenimo in prakticiramo. Hvala vsem, ki sodelujete, spremljate, dajete začimbo s svojimi komentarji, s predlogi, še vedno jih sprejemam z veseljem. Občestvo je v teh letih kar naraslo, zdaj imamo okrog 500 poslušalcev vsake epizode na audio platformah, okrog 500 in tudi več gledalcev na YouTubu, ki redno spremljajo te vsebine. Hvaležen za vsakega posebej, hvaležen za vsak feedback, ki ga dobim, za vsak predlog prav tako. Navdušen sem seveda nad gosti, nad tekači in tekačicami, ki jih skozi ta podcast lahko spoznavam od blizu. Z marsikaterim od njih sem se tudi spoprijateljil, vesel sem teh prijateljstev, znanstev, vsekakor mi ne bo zmanjkalo gostov, ne se bati, bom pa vsem vesel, če vi prišepnete še koga, zato da vse skupaj še malo popestrimo. Tudi tem je še dovolj, moramo obdelati še cel kup zadev. Ravno zadnjič, ko smo bili v Bostonu, smo se ob NMP-u potem pogovarjali o zanimivi temi, ki se je reče mlečna kislina in muscle fiber. No, na to temo sigurno pripravim en podcast, da razbijemo kakšen mit, da osvetlimo to temo vsem nam, ki smo bili dolga leta prepričani, da vemo, zakaj gre in tako naprej. Spoštovana publika, še enkrat hvala tudi za vse donacije, za vsak evro, ki pomaga vzdrževati tale kanal. Ja, v zahvalo lahko pošljem tudi majico, si danes že tekel, si danes že tekla, ali pa knjigo za Gred za tek po 6 letih, ki je še kar aktualna, čeprav mi pravijo, da bo počasi treba kakšno novo spraviti skupaj. O čem bo tekla beseda v tej epizodi? Ja, uganili ste. Zunaj je nova številka revije Tekač.si, že 59. Po vrsti, tudi pri tej sem imel prste zraven, o njej bova spregovorila z glavnim in odgovornim urednikom Boštjanom Svetetom, ki se podi na eni od tekaških prireditev. Čast pa imam seveda, da sta v tej epizodi svoji izjavi iz odličnih tekov prispevala nihče drug kot Klara Lukan, medalistka z Evropskega prvenstva v cestnih tekih, z bronom se je uvenčala, povedala, kako je vse skupaj doživljala. Ona pa Primož Kobe, ki je v Bostonu še enkrat več tekel odlično in dobil masters kategorijo na 40 let, kar je tudi posebna čast in dosežek. Prijem pustim besedi moje goste, pa se ozrem še potem, kaj se dogaja tam zunaj. Ja, sam sem se vrnil z Bostona, kamor sem spremil malo večjo skupino slovenskih tekačev. Letos je bilo v Bostonu rekordnih 37 tekačev uvrščenih na rezultatski listi. Res izjemno, tudi Boston sam po sebi je bil nekaj posebnega, vreme je bilo izjemno. 250-letnico Patriots Daya smo praznovali in nekaj odličnih rezultatov tudi slovenskih tekačev. Naj se pohvalim, da smo v številčni zasedbi imeli kar 4, ki so dopolnili vseh 6 maraton majorsov in se uvenčali s tisto veliko 6 krožno medaljo. Imeli smo najstarejšo slovensko maratonko, Tonko Zadnikar, ki je uspešno zaključila bostonski maraton, in še cel kup odličnih rekreativcev, tekačev in tekačic. Če boste imeli možnost iti v Boston, pojdite, če nimate kvalifikacijske norme, me pokličite, morda je še kakšna druga možnost, da vas spravimo zraven. Je najstarejši, je legendarni, vzdušje je izjemno, celo mesto živi in diha s tem maratonom cel teden prej, tudi kasneje.
nekaj odličnih zgodb imamo tudi letos, ko se vidimo, povem kakšno, tudi v živo. Kaj je bilo na progi, vas zanima? Ja, proga, ki je lahko tudi zelo hitra, če je veter v pravo smer, kot je bil leta 2011, ali pa zelo počasna, če je tam veter ali pa snežni metež, no letos nič od tega, res super temperature. Na koncu je zmagal John Korir z kar dobrim rezultatom, na koncu drugim rezultatom vseh časov na tej progi 2:04:45. Kenijka Sharon Lokedi je dopolnila kenijsko zmagoslavje z 2:17:22, kar je tudi za to progo izjemen rezultat. Predvsej osebnih rekordov med najboljšimi je padlo, zato tudi na Bostonu, ja, kljub tistim 250 višinskim metrom in Heartbreak Hillu lahko tečete hitro. Posebej v zadnjih 10 kilometrih, ko se proga spušča proti mestu. Ko tole snemam, je v teku ena največjih slovenskih trail, ultra trail tekaških prireditev, Ultra Trail Vipava, Ultra Trail Vipava Valley, skoraj 2000 tekači na vseh razdaljah, res druga največja prireditev v Sloveniji z izjemno mednarodno zasedbo. Zmagovalci pa so že znani, če vam jih lahko zaupam, na 100 milki pred dvema Slovencema, Frlicom in Sobočanom, Nemec Matijas Deutschbacher, tukaj še zmaga v tuje roke, pri ženskah je zmagala Irka Ema Stewart. Na 110 še enkrat več zmaga za Slovenca Jana Božiča, tudi pri ženskah slovenska zmaga Marija Šeme. Je bila to na 60, gladiatorski razdalji. Italijan Auserhofer je dobil to razdaljo, medtem ko Karolina Jelinkova iz Češke pri ženskah tudi najboljša. No, še ena slovenska zmaga pa na 30 pri ženskah, kdo drug kot Lucija Krkoč, pri moških pa je Tinetu Žižmondu malo zmanjkalo, zmagal je Slovak Peter Frano. Imam namen, da se v Vipavi zglasim enkrat, ko ne bom na tujem ali kje drugje. Vipava je res nekaj posebnega, vsaj po zgodbah, ki mi jih sedaj razlagajo. Letos je dirko zaznamovala tudi precej močna burja, tudi nekaj odstopov je bilo zaradi tega, ampak ravno to daje čar ultra trail dogodkom, kot je ta v Vipavi. Ne, nismo še konec z ultrami. Ja, pretekli vikend še ena velika ultra dirka na evropskem prostoru, Ultra Balaton, ja, na sosednjem Blatnem jezeru, kar s pol ducata Slovenci na štartu in v cilju. Najboljši med vsemi pa, najboljši ribič med ultraši, Jan Beguš z 21:22 je naredil s tem rezultatom tudi direktno normo za špartatlon. Čestitke Jan, čestitke tudi Luka Trtnik, Uroš Košir, Milan Primožič in Alenka Pavc, super ste. Tudi slovenska ultra scena je postala neverjetna, izjemna kvaliteta in pridite v Kranj 1. junija, boste vse te face videli tudi v živo. No, trail dogodkov, tekaških dogodkov na cesti imate sedaj pred sabo še obilo, sezona je v polnem teku, koledar boste našli tudi v Tekaču, tako za naslednjih nekaj mesecev. Ja, zdajle prihajajoči vikend imate Wings for Life v Ljubljani, teden zatem imate trojke, tako to lahko odtečete. Radenci, državno prvenstvo tudi na polovičnem maratonu bo teden kasneje, še teden dni kasneje Kriška gora trail, ker bom zraven, ne sicer kot tekač, pa teden dni kasneje za Kriško spet ponovno Stražunsko dvorišče, ne že drugi Backyard Ultra v Mariboru. Pozabil sem sigurno še cel kup drugih prireditev, tudi DM-tek za ženske je vmes, pa nekaj manjših trailov v Idriju, recimo KBK trail pod Blegošem in tako naprej. Cestnih tekov je tudi obilo. Ste v formi, niste, pejte tja ven. Cestni trail tek, gorski tek cveti, pridite pogledati prijatelje, družbo, prijavite se kam, dodajte še sami svoj kamenček, pa objavite to na Stravi ali pa na družabnih omrežjih, da dodaste še nekaj svojega v svoj mozaik.
jaz se bom javljal čez 3 tedne iz Belgije, iz Leža. Kaj je tam, boste pa izvedeli v eni od prihodnjih epizod. No, zdaj pa kar pogumno k našim gostom. Najprej se nam bo iz prav posebne destinacije javljal Boštjan Svete, tekač.si. In zdaj se selimo nekam, kjer slišim morje v daljavi, pa nekega tekača v rdeči opravi, ki teče mi. Kdo je to? Boštjan, počakaj! Joj, Marko, sem te jaz res slišal. Sem vedel, da me je znana postava tamle teklja mimo. Boštjan Svete, pozdravljen, živijo. Marko, živijo. Zdaj, glede na to, kako si oblečen, bi rekel, da si kje? V Londonu, ampak tam je lepo vreme. Kje si, Boštjan? Ja, tudi me je zamikalo, da bi šel malo v London, ampak sem se odločil, da grem letos ponovno v Umag, tako kot lansko leto na Umag Run. Umag Run, res lepo. Kakšno vreme je pričakovano za tekaški dogodek, ko boš tekel? Ja, zdaj nas je malo dež obiskal na vse zgodi. Čez dan se bo vse skupaj uredilo, jutri pa pričakujemo kar malo prevroče vreme v času teka. Na katero razdaljo si prijavljen, Boštjan, zaupaj najnim gledalkam in poslušalcem? Nikoli ne pretiravam, tako da grem eno zlato sredino in tukaj na srečo ni maratonska razdalja, se pravi, me čaka 10 km. 10 km je lepa razdalja, tudi ja, če si dobro pripravljen, takrat mlečna kislina lahko šprica. Kako si pripravljen, Boštjan, da bom potem rezultate pogledal, če si prav napovedal? Nič tako rekordnega, kakor je bil rekorden čas na bostonskem maratonu za ženske, kjer ste bili. Ampak, če bo šlo pod 1 uro, bom čisto zadovoljen. Mislim, še vedno ohranjaš tekaško formo, poleg kolesarske, ker si izvrsten. V čem tečeš, Boštjan? Prej nisem videl, no, ko si tako hitro bezljal mimo. Kaj imaš na nogah? Tina me vedno zafrkava, da porabim približno toliko časa, da sem barvno usklajen, kakor potem za sam tek, ne. Pa sem si mogel uskladiti nogavice in copate, pa je malo trajalo, drugače pa Asics Kajano. Vendarle, Boštjan, si glavni odgovorni urednik revije Tekač in moraš biti vedno in znova, ko si v javnosti pač prezenten in usklajen, točno tako. No, seveda. Ker si prvi obraz te revije. Če so že pri reviji v roki, držim že kar malo znucano, ampak temeljito prebrano, številko super. 59, Boštjan, 59, je res? Ja, se ne vem, bi bilo bolj 69, ampak ja, trenutno smo na 59. 69 je še nekaj let, ampak ostana pri 59. Leto 2025, aprila, je prineslo tole kar bogato številko, nabito. Boštjan, koliko dela si ti imel z njo? No, sej, imela sva ga skupaj veliko, ne, ampak a si kaj občutil, ko si v roke prijel, je kaj drugače? Mislim, da je malo teže, pa malo debelejše, ali pa sem pač jaz dobil občutek. Kaj meniš? Ja, ne, občutek te navara. Tudi poštnina je konkretno zasoljena zaradi tega zdaj, ampak smo rekli nič. Stroški grejo gor, sicer se je tudi cena spremenila na 5,90, če to še ni kdo opazil, ampak enostavno je poština v tem času se toliko podržila, da smo rekli, da ne bo nobene razlike, če dodamo še 16 strani in da smo končno na 100 straneh. Zdaj pa, če greva kar malo na vsebino, bi rekel, da so tokrat 3 take glavne, dobro, več, 5 jih je, ne, glavnih tem. Zdaj, čudovite reportaže od vas, od maratoncev, smo razpotegnili, da so tudi slikovno lahko dobijo bralci občutek za maratone, kjer ste potovali, to se pravi eksotičen Tokio. Tam je še žal, da nismo malo raztegnili za kaj več strani. Potem pa tukaj klasično v reviji intervjuji. Tokrat smo se ponovno razpisali o stezičenju in tukaj smo dodali dejansko tudi koledar za to disciplino, ki je očitno v porastu, oziroma so jo zdaj začeli tudi tekači odkrivati, pa jim je ljuba. Tudi za prireditve po Evropi in v Sloveniji, če imam pravo informacijo, bosta letos 2, je tako? Backyard Ultra omenjaš tako, ki se je
lansko leto premierno prikazal na slovenski sceni, letos že drugič v Mariboru, v Stražunu, konec maja, pa potem oktobra v Ljubljani, tako da disciplina, ki je, tako kot praviš, v porastu. Lep koledar si pripravil zdaj za nekoga, ki bi želel zdaj samo v tej disciplini teči, ima za celo leto dovolj dela. Je pa noter tudi koledar za ostale tekaške pridite, tako na cesti, kot na trailu, kot v hribih, kot vse posod, res bogato, bogato. Tako, tako. Mogoče bi izpostavila letos gozdni trail, ki bo prvič na sporedu, sicer imajo vsi še čas, da se ga pripravijo, pa tudi, da se pripravijo z budilkami na jutranje vstajanje, a ne? Start je kar zgodaj na tem trailu. Gozdarski trail na Rogli, imaš prav, ja, konec avgusta bo tudi en primerni dogodek. Tudi sam sem deloma vpet van štart, daljše razdalje res zgodaj zjutraj, tudi zato, no, da imajo tekači na razpolago ne samo, bom rekel, dnevne radosti tam gor, čez Ribniško Pohorje, pač pa tudi že jutranje odmeve, pa res čudovite gozdove in vse ostalo. No, se mi zdi, da bo to super prireditev, mislim, da je še nekih 200 prijavnih mest na voljo, si dal noter tudi oglas, jaz bom to stvar spodaj polinkal. Boštjan, boš ti šel na kakšen trail letos? Pa ja, zamikal me je dejansko tale Risnjak trail, pol tudi Hvar trail mi je malo predelač, ampak se bo zdaj že začetek maja, se mi zdi. Potem Kočevsko outdoor, pa mogoče še najbolj me mika Ribenca trail letos malo pogledati. Najdaljšo razdaljo se razume. Pa dober, recimo, da je zdaj toliko daleč, da ga lahko tudi še odhodam, če bo kriza. Boštjan, če boš dol, obljubim, da bom tudi jaz dol. Ja, pa tudi super, super. v cilju ti dam za pivo, definitivno. Pa fotko. Pa jaz tebi kontra. Evo, vidiš, pa fotko naredila za najno občestvo, pa jo boš nalepil v 60. številko tekača. Evo, vidiš. Marko, ja, po Ribenci pa začneva glave skrb stikati, kaj bo pa vse v 60. Zdaj nekaj vem, da so se nekaj že pogovarjala, pač ne bova še razkrila vseh skrivnosti za 60. številko, ampak če bi recimo na tem mestu pozvala tudi občestvo, da predlaga morda kakšno temo, kakšnega celo gosta za intervju in podobno, ne bi bilo napak, kaj meniš? Ne, sploh ne, pa da ne boš mislil, brez da bi se tole dogovorila, da se bova pogovarjala, sem dejansko, ker sem na tiku gor Nogavice razmišljal, pa zakaj ne bi zdaj povabila tekače, da predlagajo tudi sami, kaj bi si želeli brati, ali koga da intervjujemo, ali pa kaj od vsebin. Vemo se crowdsourcing, zakaj pa ne, vem, da je ta številka zaradi, bom rekel, bogate vsebine na nekaterih prodajnih mestih, vendarle je zunaj že 2 tedna že pošla, no, tako da se kar zagrebte, da boste dobili svoj izvod, lahko jo pa tekači, ki jo recimo ne bi dobili na prodajnih mestih, tudi še naročijo pri tebi, je tako? Tudi to dobro, da smo opomnili. Letos smo se odločili, da začnemo predvsem za naročnike, imeti naročniško obdobje odprto od marca do konca maja, ker si želimo, da bi bili prejemniki dejansko usmerjeni na celoten letnik. To se pravi, nekaj imamo tudi naročnikov, ko se naročijo potem avgusta, septembra, in to pomeni, da nam vedno uleti, da moramo imeti v evidencah, a je dobil eno letošnjo, pa naslednje leto. Tako da bi letos smo kar prišli na ta sistem, da bomo tudi pozivali in obveščali ljubitelje teka, da če želijo biti naročniki, naj se naročnijo marca oziroma do konca maja, pa da imamo potem vsi bolj mirne začetke v naslednjem letu, ker potem imamo tudi kakšne nezadovoljne bralce in bi se temu radi izognili. Zelo lepo, spoštovane in spoštovane, veste, kaj morate narediti, no, tekač z leti postaja kot vino, vedno boljši, vedno bogatejši, zrelejši, to se vidi tudi na pisanju, ne? Tudi z Boštjanom sva se v tem času malo postarala, ne? Zdaj bom skromen, da sva ratala tudi bolj zrela, morda ne toliko pametna. No. Ja.
Ampak ja, no, se mi zdi, da bo vesela tudi vaših predlogov, da vse skupaj še malo osvežimo. 60 je lepa številka, že 14. sezona revije Tekač. Boštjan, vem, da ob reviji ima še obilo dela tudi s knjižnim programom, recimo naročniki dobijo tudi izvod oziroma dva izvoda knjige po lastni izbiri. Kaj novega na v knjižni ponudbi Uh, aktivnih medijev? Zdaj, Ja. direktno letos za same tekače nismo našli še kakšno knjigo, da bi bila že v delu za delanje prevoda. Tako da trenutno smo dali na voljo, mislim, da vse iz izdaje aktivnih medijev, da si tekači izberejo, morebiti pri naročnini. Sam program je pa kar bogat, tako da od romanov do športne literature, tako da mislim, da bo za vsakega nekaj. Odlično, ja, bom spodaj še polinkal, pa si sami preklikajte morda poletni program, bralni program, da boste nekaj imeli za na plažo, ko pač ne boste laufali. Zjutraj boste šli teč, potem boste šli kaj pojesti, popiti, potem boste pa rabili kaj konkretnega prebrati, pa ne samo tekaškega. Evo, aktivni mediji imajo nekaj za vas. Zdaj, vmes, ko govoriš, dejansko pripravljamo, pa upam, da bo junija zunaj, eno zanimivo knjigo, ki sicer nagovarja bolj zrela dekleta, to se pravi od 40 naprej. Predvsem pa se fokusira, kaj potrebujejo dekleta početi in s čim se ukvarjati, to se pravi in od prehrane in od dvigovanja uteži v zrelem življenjskem obdobju. Bravo, top. To bo zelo zanimivo. Top, evo, nekaj si dal, en teaser si dal, to je super, eno zmeri nekaj puščava še malo odprtega. Pa da, Boštjano, če so ravno na vezi, vem, da moraš iti naprej na trening, no, pa da ne bom prekinil pač. Ne, jaz si lahko čas vzamem, saj glede na to, kaj me zdaj čaka, bi kar še malo pogovarjal se. Ja, na stravi bomo pol pogledali, kaj si, reče si uro ostal vmes ali ne. Dajva malo pokomentirati zadnjih nekaj tednov, recimo atletsko-tekaške scene. V tej epizodi bo tudi svojo izjavo imela Klara Lukan, je povedala ja, super. vse o medalji z Evropskega prvenstva, pa Primož Kobe, ki je bil spet izvrsten na bostonskem maratonu. Kako si ti vse skupaj spremljal, recimo morda še tvoj pogled, tvoja analiza? Da to priložnost izkoristim še čestitke Klara Lukan, super! Je imela zdaj tudi sprejem, sem videl, to je vrhunsko. Čestitke seveda tudi Kobe, večni prijatelj. Verjetno ga bo treba tudi mogoče kaj povprašati v izjemnih dolgoletnih izkušnjah v 60 številki, bo videla. Ja, moram reči, da začetek leta se za slovenski tek začel vrhunsko. Če omenjava tudi Evropsko prvenstvo in izjemen tek, sicer sta nas dobila oba zmagovalca Ljubljanskega maratona na 21 km, sta namotama, ne? Liza Šajn in Jakob Medved sta bila oba izvrstna. Tako. Liza predvsem vrhunsko, izjemno, tako da, ne vem, bi človek rekel tukaj, da je nek preporod po slovenskem teku. Končno, praviš, končno, to smo rabili, medtem ko imamo na eni strani kolesarsko norijo, pa košarkarsko norijo, pa še pa skakalno norijo. Evo, ne pride še pač atletska, da bodo otroci, mladina, tudi atletiko spet je malo kot nekaj, kar je tudi slovenskim potencialom morda dosegljivo v smislu najvišjih tekmovanj. Bravo, in medalj. Tako, zdaj ne mislim, da zdaj razkazujem tukaj goste, ampak se mogo premakniti, ker so tukaj jutrni urejevalci sprehajalnih poti pa prišli s tem brnačem mimo, pa se ne bi dobro slišala. Zdaj bodo vsi mislili, da to snemamo ob 6, zjutraj pa nisi kar mislejo, ja, da sva zgodna, da tako. Boštjan, ok, bostonski maraton, mogoče še na hitro najstarejši, jaz sem bil spet tam, res je bilo izjemno vreme letos, ženski rekord je padel.
moški, pač ne, ampak je bil zelo blizu, dogajalo se je marsikaj, morda še kakšna tvoja pribeležka ob tem. A ti povem, kje rekord je meni padel v oči. Izvoli. Baje je bil postavljen rekord v številu banana tekov, ljudeh oblečenih v banane. Koliko jih je bilo, Boštjan, tega podatka pa nimam, evo. Ja, tudi jaz si ga nisem zabeležil, sam to, da sem videl, da je rekord v ljudeh, ki so oblečeni v banane, sem se prijetno nasmehnil in sem rekel, to bo pa res en fantastičen tek. Tako da, lej, na Ljubljanskem maratonu, ne vem, a bojo tudi banane prišle? Zdaj si dal izziv, pa ne bom nič povedal, a ne, kaj bi prišlo. Mogoče jih bomo povabili iz Bostona, vidiš, a ne, tudi v Bostonu imajo smisel za humor. Jaz vem, da sem opazil tekača, ki je znan, no, v zadnjih 2 letih, ki je odtekel celo razdaljo v kavbojkah, pa brez majice, v kavbojkah dolgih, da ne bo, ja, tako pomote. Ja, To je pa, odtekel. Ja. to je pa ideja za mojega sina, veš. No, To, evo, recimo, ki je ja, zdaj poln mišic in energije in vsak špegel je premalo v stanovanju, tako da mogoče pa izziv za njega. recimo, da v Bostonu, če bi hotel zmagati v kategoriji tekačev v džinsu, bi mogel teči hitreje kot 2 uri 38. Tako, evo. No, tudi to je izziv. Dajva za konec še, evo, tole snemava. V soboto pred londonskim maratonom, zdaj le v teku je Ultra Trail Vipava Valley, malo sem špegal, zaključuje se Balaton na Blatnem jezeru, ker so 3 Slovenci prišli v cilj, ampak mi da bova pa kakšno rekla še o jutrišnjem londonskem maratonu, za katerega napovedujejo, da ima najboljši line-up vseh časov. Če bi tebe vprašal, na koga bi stavil, recimo na Jakoba Kiplima, ki je svetovni rekorder v polmaratonu in napoveduje izvrsten čas okrog 2 uri, ali na veterana Kipčogeja, na Tamira Tatolo, morda na Saveja iz Kenije, ki je 2:02 tekel v Valenciji. Zdaj, kaj bi ti dejal? Jaz bi tukaj kolebil med modrostjo, mislim, izkušenostjo in hitrostjo. To se pravi Kipčoge pa Save. No, Kaj bi ti? Ja, mislim, tako kot zadnje dni pišejo o Jakobu Kiplimu, a ne, kot novem oziroma bodočem Kelvinu Kiptumu, a ne, morda bo mladeniča, ki je doslej izvrstno tekel na polovičkah, a ne, ta pritisk morda preveč stisnil, pa ne bo uspel pričakovan. Po drugi strani zna biti toplo. Ravno danes so organizatorji pošiljali maile, da naj se tekači pripravijo na vročino, 22 stopinj naj bi bilo največ. Tako, Ja. kar se spomnim, ne vem, leta 2018, ko je tukaj Kipčoge tekel v podobnih temperaturah, bom rekel 2:04, takrat pa bi bilo to izjemno za tako vreme. Tako da bomo videli, jaz bi, ja, če bi zdajle izbiral, ja, bi rekel, ok, ajde, Kiplimo, pa bodi ti tisti, ki bo recimo v Londonu premagal vse ostale. Evo, zdaj sva dala vsake svoje napovedi, kdor bo zmagal od naju, časti pivo. Ja. Prav, pa kontra. Morda še, evo, za konec, Boštjan, a ne, za slovo, še kakšna misel vsem tekačem, ki zdajle že na polno štartajo na vse tekaške prireditve. Sezona bo res bogata, ena bogatejših, svetovno prvenstvo nas tudi v atletiki čaka v septembru, cel kup slovenskih prireditev na najvišjem nivoju. Ok, recimo poslanica ali pa še zadnja misel z tvoje strani, prosim. Zadnja misel, tako kot že nekaj zadnjih let si rečem, začnite sezono zmerno. Jaz se odpiram z 10, pa proti konec leta vidimo, pa gremo s kilometri gor. Če pa jih ne bo glih dovolj, pa vzemite kakšno dobro knjigo. Ne se preveč sekirati, pa čim več dni v naravi. Povedano je. Evo, nimam kaj za dodati. Boštjan Svete, lep pozdrav v Umag, jaz bom držal pesti jutri, da odlično tole odtečeš. Marko, hvala, tako da, kakor sem pretekel, bom pa še odtekel. Adijo. Srečno, Boštjan, čau.
In hvala. Hvala, Boštjan, dobro teci. Mimo grede sem pošpegal, odlično je šel, ja, na svoji desetki. Sami pogledajte rezultate, link je spodaj. Zdaj mi je pa v čast, ja, da kličem Italijo čez mejo, kjer je na pripravah naša najboljša dolgoprogašica. Medalistka zadnjega evropskega prvenstva tekih na cesti, res izjemna tekačica, ki je letos sezono začela že z državnim rekordom, ki je bil skoraj tudi evropski, na 10 km, odlična je na 5 km, na 5000 metrov, nekaj v medalji, pa tudi v planih za naprej, nam bo povedala Klara Lukan. Draga publika, joj, čast imam se pogovarjati z medalistko zadnjega evropskega prvenstva, najboljšo tekačico na dolge proge v Sloveniji ta trenutek, Klara Lukan, živijo. Živijo? Kako si? Super, ravno iz drugega treninga danes, tako da sem polna energije. Menda si na nekih pripravah, se govori. Ja, res je, z ekipo smo se odpravili na 9-dnevne priprave v Italijo, tako da zdaj pilimo še formo za poletno sezono. A bo za piko na i teh priprav tudi kakšna tekmica tamle v Italiji? Ja, res je, v bistvu čez 3 dni odhajamo na eno cestno dirko. V bistvu jaz pa še 2 sotekača, jaz bom tekla na 5 km, ona 2 pa na 10, tako da to bo tudi ena umestna popestritev priprav, tako da tudi te tekme se že zelo veselim. Si že preverila konkurenco, bo šlo na nož ali boš imela malo boljši trening? S konkurenco se pa sploh ne obremenjujem, res. Tako ko se nisem na evropsko prvenstvo, pa se tudi za eno tako tekmo ne bom, tako da bom vzela kot nek dober trening, pa sploh, ker so italijanski navijači tako spodbudni, mi to daje še dodaten zagon pa energijo, tako da se res veselim tekme. Bi bilo mogoče malo te italijanskega zanosa prenesti zdaj v Slovenijo, da bi tu slovenski navijači bili tako živahni, ali se kaj spreminja, kaj ti meniš, če tečeš kaj v Sloveniji? Ja, jaz bi rekla, da v bistvu, kar se tiče cestne scene, je Slovenija zelo na visokem nivoju, sploh recimo Ljubljanski maraton, jaz vsako leto neizmerno uživam, no. Je veliko navijačev na samem štartu, na cilju, ob progi, tako da to mi je super. Ja, bi si pa mogoče želela, da pa na kakšni stadionski tekmi, da bi bilo še mogoče kakšen navijač več. Ampak ja, tako da na cestnem nivoju pa bi definitivno rekla, da je stvar že zelo na visokem nivoju. V Mariboru boš nastopala konec junija, ko je največje tekmovanje letos na slovenskih tleh? Ja, seveda, bom z veseljem zastopala slovenske barve, in sploh je to še velika čast, ker bo tako prvenstvo letos na slovenskih tleh, tako da se tudi te tekme že zelo z navdušenjem, no, že spremljam vso to kampanjo, ki poteka že celo leto, no, in mislim, da bomo zelo dobro izpeljali vse skupaj. No, to je še dokaz, spoštovane, da greste v Maribor. Živo, Maribor je res blizu, ja, na stadion enkrat spet po dolgem času, ja, pogledati najboljše slovenske atlete s Klaro Lukan na čelu. Klara, greva malo v Bruselj, v Leven, tja, na kraj srečnega imena za tebe. Zdaj najprej vprašanje, tja si šla in objavila, se spomnim pred to dirko, bila si favoritinja. Ti pa še 2 sta bile napisani tam, mislim, to je pa že kar malo pritisk, bi človek rekel, zdaj pa nisi napadala iz ozadja, zdaj si bila pa ti tista, ki si bila v spredju, v svojo žarometov. Ja, res je, definitivno je nek tak drugačen občutek, ko vsi pričakujejo od tebe, sploh recimo, če si že pred samim prvenstvom favorit, ampak jaz osebno sem se same tekme lotila tako kot vsake druge, no. Na polno, brez neke filozofije, kot sem tudi povedala že v mnogih intervjujih, da neke posebne taktike nimam in je tudi nisem potem imela, ker ja, sama vedno tečem tako, da probam v bistvu iz sebe iztisniti maksimum in takrat, ko v bistvu najtežje, probam še dodatno. In to sem v bistvu tudi na tej tekmi točno to naredila v zaključnih metrih, kjer je bilo res napeto. Tako da ja, drugače pa ja, definitivno takšna prvenstva so nekaj posebnega, in jaz ne morem zdaj reči, da sem bila
da sem bila čisto sproščena, tako da, kot da je navadna tekma, to seveda ne, ampak se mi zdi, da športniki se potem moramo znati spopasti s takimi pritiski in če res želiš biti na vrhunskem nivoju, moraš prenesti vseeno. Tako da sem vedela, da je pritisk, ampak sem se z njim spopadla in mislim, da tudi zelo uspešno. No. Se vsi strinjamo s tem, kar si zdaj povedala, ampak daj nam malo riši, nam, ki so bili daleč v Sloveniji, to dirko desetka na cesti, tudi Evropsko prvenstvo za vse na en način, ki so jih tekači, ki so jih spustili pol za vami. Kako je pa izgledalo v prvih vrstah? V bistvu tam ste bile pač glavne, se je katera že zapodila najprej ven, pa je vodila. Malo moče opišeš vse skupaj, ves potek, kako je vse skupaj izgledalo. Ja, v bistvu ne bi rekla sicer, da se je katera zapodila, oziroma lahko bi rekla sama zase, da sem se je zapodila. No? Okay, to sem hotel Ker so v slišati. bistvu že praktično od samega štarta sva z Italijanko Batokletijevo sva nekako narekovali tempo in so bili bok v bok. In je bila nekako to neka taktika, kako zlomiti tekmice s tempom. Moram pa priznati, no, da je bila sama trasa, proga res zelo zahtevna. No. Sploh recimo, ker v letošnji zimski sezoni imam že kar nekaj kilometrine na takih na cestnih tekmah za sabo in bi lahko trdim, da je bilo to najtežje, no, zato ker praktično sploh niti ni bilo nekih ravninskih delov oziroma smo imeli dva zelo kar precej dolga klanca, jaz bi rekla, da tudi 400-500 metrov dolga in se to potem pozna no, na sam korak in tudi na moč, ki jo treba potem usmeriti v sam tek. In tudi tehnično polno enih ovinkov, tudi kocke, tako da lahko rečem, no, da je bila zelo zahtevna trasa, ampak verjamem, da so organizatorji to naredili z namenom, zato da so tudi malo popestrili vse skupaj, da ne bi bilo slučajno prelahko. No. Prelahko pridi do medalje in za to medaljo sem res garala od samega štarta pa do zadnjih metrov, no. Tako da sem na samo medaljo ponosna, kot da bi bila zlata. Res mi zelo veliko pomeni, ker sem res iztisnila vse sploh na koncu, ko so bili najbolj kritični momenti. Ja, res s to tekmo v bistvu sem zelo lepo zaokrožila svojo zimsko sezono na cesti. Drugače pa ja, lahko rečem, da smo imeli tudi na samem štartu, se še spomnim, da me je zeblo, ker je bilo tudi precej vetrovno in malo deževno, ampak potem, ko je pa enkrat bil pok pištole, potem pa se človek skoncentriral na sam tek in pozabi na vse te zunanje dejavnike. No. Lahko pa tudi rečem, no, da kar se tiče, če recimo primerjam z ostalimi cestnimi tekmami, je bila ta tekma, nisem imela občutka, no, da tečem v mešani konkurenci, ampak sem praktično bila v stiku samo ženskimi tekačicami. No. Tudi recimo vmes, so tudi kakšni moški tekači nas prehiteli, ampak to je bilo za moment, tako da niti nismo imeli priložnosti, recimo, da bi imeli kakšne zajčke oziroma da bi se zanašal na tempo koga drugega. Tega praktično ni bilo. No. Tako da je bila res v bistvu borba med ženskimi tekačicami. No. Tako da tudi bi lahko rekla, da eno posebno vzdušje, no, ker na vseh ostalih tekmah sem bila vedno v mešani konkurenci in potem sem se malo pomešala, no, vmes. Tukaj pa ni bilo možno. No, ravno to sem te hotel vprašati, če je bilo kaj moteče, recimo zelo malo moških tekačev, tistih zadnjih, ne elitnih, ne, je sposobnih vendarle teči 31 minut, 10 kilometrov. Na maratonu smo recimo videli en zaplet, ko se eden od rekreativcev zapletel z eno od vodilnih tekačic in sta oba dopadla. Ne, in zdaj to mogoče slabost tega, da tekači, rekreativci tudi participirajo na takem dogodku, pa da štarte v bistvu niso čisto ločeni, da vsi štartajo na isti trasi, v isti uri. Tvoje mnenje nasploh, morda ti sama praviš na tej desetki, to ni bil nek problem, ovirali vas niso, pomagali vam tudi niso. Se ti zdi... Izvoli, prosim. Ja, jaz bi rekla, da sploh ni bilo moteče. Se mi zdi, da je bilo na tak način organizirano, da smo se lepo znašli. No. In tudi tisti tekači, ki so praktično bili zraven, so ali prihiteli ali pa bili za nami. Tako da iz mojega vidika je bilo zelo lepo organizirano in mene sploh ni motilo. No. Ker se je pa tudi že zgodilo, da sem bila na tekmah, recimo, je bila taka gužva, da sem se kar malo lovila. No. Pa recimo sploh, ko so ob progi navijači iz ene in iz druge strani in sem bila že
že v takem položaju, da sem se dejansko počutila malo utesnjeno, no. Ampak na tej tekmi pa sploh ne. Tako da se mi zdi, da so to organizatorji zelo lepo izpeljali. Se ti zdi potem, Klara, ta koncept zdaj združevanja rekreacijske atletike, rekreativnega teka, pa visoke atletike na isti tekmi dobrodošel, bom rekel, za popularizacijo športa samega, tudi za navijače je to, mislim, ko si govorila morda tudi z drugimi, občutila recimo utrip mesta, kakšno je mogoče tvoje mnenje pod črto? Ja, seveda, jaz bi definitivno to prakticirala naprej, zaradi tega, ker se mi zdi, da potem tudi recimo rekreativci lahko dobijo neko dodatno motivacijo, zagon. Saj recimo jaz vidim iz svojega primera, toliko ljudi navija zame, tudi že med samo tekmo, ko oni tečejo, pa jih prehitevam, to se res se kar skoraj da ne ustavijo, navijajo in ploskajo in to da potem meni motivacijo in verjamem, da tudi njim, no. Tako da meni je ta koncept združevanja zelo všeč. In sem res navdušena nad tem, da lahko še koga navdušim nad samim športnim udejstvovanjem in za zdrav življenjski slog, no, ker vemo, da vrhunski športnik ni vsak, ampak vsak se pa lahko ukvarja s športom, kar je super stvar, tako da jaz to močno podpiram, no, in ploskam temu konceptu. No, ja, tako kot so zdaj recimo veliki svetovni maratoni, redka priložnost, da se lahko z najboljšimi na svetu pomeriš, sicer par v zadnji, zdaj še, bom rekel, stadionska ali pa atletika na krajših progah prišla med ljudi, meni se to zdi tudi prava stvar, mislim, da te male nedoslednosti pa problemi bodo odpravljeni. Morda še nekaj v dirki sami, Nadja Batokleti, joj, ona je tvoja, bom rekel, spremljevalka že kar nekaj let, še s časov krosa, ne? Vedno za odtenek pred tabo. No, lansko leto tudi olimpijska podprvakinja izjemno je tudi napredovala. No, kakšen odnos imata recimo vidve med sabo oziroma, ne, glede na to, kaj si ti leto že odtekla, na 10 te je potem Nadja vseeno malo gledala z respektom pred štartom, vendarle si skoraj da rušila evropski rekord. Ja, mislim, da me tudi ona spoštuje, jaz njo izjemno spoštujem, drugače sva tudi zelo dobri prijateljici, že od, jaz bi rekla, leta 2019, ko sva se pomerili na Evropskem prvenstvu, no, to bi lahko rekla, da je moja edina zmaga z njo, ampak jaz verjamem, da se mi mogoče v prihodnosti poklopi tudi kakšen moment, pa jo prehitim, no, tako da se mi zdi, da nihče ni nepremagljiv. In v danem momentu se potem pokaže, kdo je boljši. Ja. Drugače pa ja, spoštujem njene rezultate neizmerno, ker to, kar je pokazala v lanski sezoni, je res vrhunski napredek in medalja na olimpijskih igrah. To je pa res en tak dosežek, kater je v bistvu praktično dosegljiv samo prvim trem, no, na svetu in to je res nekaj izjemnega. Tako da jaz res spoštujem vse njene rezultate, pa tudi sploh to njeno prizemljenost, no, ker je zelo skromna punca, zelo prijazna, dostopna in jaz z veseljem z njo poklepetam pred tekmo in že po tekmi, tako da je res super rivalka in tudi izven steze prijateljica, tako da sem vesela, no, da lahko z njo tekmujem. Zdaj, glede na to, kaj si ti letos že naredila, no, mislim, da samo nepoznavalci so presenečeni, ali pa ne, no, v bistvu teč nizkih 30/10 je za marsikaterega fanta, ne v Sloveniji tudi širše, izjemen dosežek. No, zdaj, ti si letos tudi naredila en preskok, bom rekel, v formi, ki si jo kazala pretekle sezone, čemu pripisuješ ta napredek, to, da si pravzaprav zdaj, bom rekel, špica v Evropi, pa tudi širše, če si drznem reči. Ja, to je zelo zanimivo. Večkrat dobim vprašanje, joj, kaj si pa zdaj spremenila, da je kar naenkrat ta napredek. No, v bistvu, če sem čisto iskrena, spremenila nisem popolnoma ničesar. Delam to, kar delam že zadnjih skoraj 15 let. Se že ukvarjam z atletiko. V bistvu res sledim sebi, poslušam trenerja, vsak dan živim za to in poskušam delati vse v tej smeri, da napredujem. Skrbim za svoje telo,
Jaz čutim, da je v bistvu to neko moje poslanstvo in samo sledim temu. No. Tako da nimam čarobne palčke, čarobnega recepta, s katerim bi lahko potem povedala, v čem je skrivnost, ker skrivnosti ni. No. Važna je v bistvu sem ta neka konsistentnost, delo in pa tudi, ko so težki momenti, ker definitivno je tudi veliko težkih momentov, da takrat človek vztraja. Da takrat vztraja in verjame in zaupa, ker v športu praktično lahko povem tudi iz lastnih izkušenj, poškodbe so neizogiben del, sploh recimo, če se človek v bistvu preganja do nekih limitov, se sprehajamo po robu in tudi v takih momentih treba potem vztrajati in zaupati. Drugače pa ja, človek mora poslušati sebe, in jaz temu sledim že zadnjih 15 let, in kar se očitno potem zdaj nekako je sestavilo na teh tekmah, ki sem jih pokazala že letos, in mi to daje še dodatno motivacijo za naprej. No. In bom tudi v prihodnje delala enako, kot sem do zdaj, in to je nekako moj recept. Izvrstno, izvrstno. Klara, bi si upala napovedati letošnjo sezono, ja, morda še kakšen naskok na evropski rekord, zdaj je že tako blizu, a ne, zdaj vem, da so tudi tekmice naredile velike uši, vem, da je Nadja Batokleti zdaj na en izziv, kjer bodo podirali neke rekorde. Bi se ti odzvala kakšnemu takemu vabilu, ne, kakšni tekmi, kjer bi se namensko recimo podirali rekorde in tako? Ja, definitivno. Priložnosti so zato, da se jih izkoristi in sploh pa ja, to privilegij, če je v bistvu tekma usmerjena v to, v podiranje rekordov, no, ker je veliko lažje, no, če je nekako tako organizirano, kot pa da človek teče sam sabo. Ja, definitivno, no. Tako da, če se pojavi kakšna priložnost, bom tudi jaz skočila na letalo in odšla na tekmo. Kje misliš, da si upaš reči, kje so tvoje meje na desetki, na petki, ali jih pač niso meje? Danes zadnjič poslušam, da bo Ruth Kipjegon naskakovala 4 minute na miljo pri ženskah, do tja ima še 7 sekund, kar bi bilo včasih vesoljski razkorak, ampak zdaj pravijo, da bo naredil pogoje, da bo ta mejnik pri ženskah tudi padel noro. Mislim, kje ti misliš, da bi lahko kotirala pač ali bova napovedi raje pustila za drugič? Ja, v bistvu težko rečem, zato ker meni trener vedno reče, da omejitev ni in jaz temu zaupam, tako da sama sploh ne razmišljam. Ne razmišljam o rezultatih, tudi recimo o tem rezultatu 30-26 na 10 kilometrov. Tu ne razmišljam o tem, da je to nek mejnik, ker imam občutek, no, da če bom delala to, kar delam, da lahko kotiram še više, in se s tem v bistvu res samim rezultatom se ne obremenjujem. Jaz poskušam samo vsak dan v bistvu slediti začrtanemu planu in je to in potem na tekmi dati vse od sebe, potem pa je končni rezultat, kakršen je. Prav. Itak si še zelo mlada, ogromno si že naredila, ogromno te še čaka. Verjamem, da boš prva Slovenka ali pa Evropejka, ja, na SAP 30, to bi bilo super. To bi bilo super, a ne, potem pa morda tudi fantje, vse so dobri, ampak začnejo trenirati, da bodo pa oni SAP 28-30 recimo. No. Tako, ja. Jaz to v bistvu vzemam kot, upam, da je to neka motivacija tudi za ostale, da nekako tako premikamo te meje, katere so se mogoče še nekaj let nazaj zdele nemogoče. Tako da, ja, jaz sem zelo motivirana in upam, da lahko s tem navdahnem še koga drugega. Bravo. Je ta medalja največji dosežek tvoje kariere? Ja, lahko bi rekla, v članski konkurenci je to moja prva članska medalja, sicer imam še 4 medalje iz evropskih prvenstev v mlajših kategorijah, med mlajšimi članicami in mladinkami, ampak ja, definitivno v članski kategoriji je pa to moj največji uspeh do sedaj. Še enkrat iskrene čestitke, Klara. Vem, da imaš veliko dela tudi z mediji, pa z odzivi, pa s tem je tudi to
vrste delo, ti je kdaj odveč se ukvarjati z vsemi, bom rekel, temi, ki želijo od tebe neke izjave? Ni mi odveč, ampak včasih sem malo utrujena od vsega, ker se toliko stvari nakopiči naenkrat, sploh recimo vsa ta pozornost, ki pride za tekmami, ampak se z veseljem odzovem, no. Kar imam energije, se z veseljem odzovem. Je pa to neka obveznost, ki pride zraven s športom, ampak sem se že navadila, to so v bistvu sladke skrivi, kot pravijo, no. Tako je, marsikdo bi rekel, takoj zamenjam z njo. Ampak se boste mogli to še potruditi. Če za konec, da te jaz ne utrujam preveč, draga Klara, mi samo povej, poleg Maribora, kje boš letos, imaš že koledar narejen, boš še nastopala, kje te bomo videli, poleg, sklepam, da Tokija, svetovnega prvenstva. Ja, tako je, ja, v Tokiu. V bistvu še nimam nekako točno določene discipline, kajti sedaj, ko so odpovedali cestno svetovno prvenstvo, na katerega sem si res zelo želela iti, se bo moj plan malo spremenil, tako da mogoče me celo vidite v Tokiu v 2 disciplinah. To. Na 5 in 10 bomo videli. Drugače pa si poleti obetam še univerzijado, na kateri še nisem nikoli do sedaj tekmovala, no in zdaj imam v bistvu zadnjo priložnost, ker sem tudi zadnje leto študentka. Nekako zdaj imam plan, da še magistriram v kratkem in potem je tudi konec študentskih let, no. Tako da to tekmo bi še rada izkoristila in se je udeležila. Drugače pa mislim, da bo še veliko močnih mitingov, točnega plana še nimam, ampak nekako je pa plan, da z junijem začnem tekmovati tudi na atletskem stadionu, no, in potem do septembra to glavno sezono držim na stadionu. Tudi poleg tebe bomo tudi mi imeli veliko dela, da bomo to vse spremljali. Ja, pa navijali zate, draga Klara, jaz ti želim izjemno sezono. Najprej, če noben ne posluša, zmago tamle v Veroni, ta je gotova. Tisto na univerzijadi ti tudi že napovedujem, ja, vem, da si sposobna tega pritiska. V Mariboru se vidimo, ti maham iz tribun, sicer pa hvala ti za tvoj čas, srečno v Italijo in naprej v sezono. Najlepša hvala za povabilo. Lepo zdrav, hvala. Adijo. Hvala, Klara, srečno bomo navijali. No, zdaj pa še Boston po Bostonu, naš matador. Ja, ampak kljub temu, da je veteran, tudi v veteranskih kategorijah se da zmagovati. To je dokazal pravkar Primož Kobe na znamenitem maratonu v Bostonu, kjer je osvojil prvo mesto v kategoriji 40-45 let. Primož, dobrodošel. Cenjena publika, ravno kar še v Bostonu, zdaj pa že v domačem Novem mestu, kdo drug kot Primož Kobe. Kobe, Primož, živijo. Živijo. Kako si, Primož? Dobro, prav sproščeno, zadnje dni ni toliko treninga, pa zmeri po dobrem maratonu se zmeri dobro počutiš. Če bi mogel zdajle odteči jutri še maraton, recimo v Londonu, da bi ti kdo ponudil zadnjič v Bostonu, stari, evo, tle imaš, vse ti plačam, samo v London poteče enega. V bistvu, ja, se mi zdi to treparija, no, to, kar eni delajo, ne. Tako imenovani Marathon Week, ne, v ponedeljek Boston, v nedeljo London. Iz treninškega vidika oziroma ni glih pametno, no. Ampak danes sem imel pa že dobre noge, tako da mogoče s kakšno tako, bom rekel, dobrimi masažami, se da, ampak me pa zanima, kaj se bi zgodilo po 30. Ja, mislim, najbrž ne bi konkuriral za najvišja mesta. Primož, šel si, čestitke najprej za bostonski dosežek, kljub temu, da si par minut počasnejši od lani, si letos vzel zmago v kategoriji. Mislim, noro. Ja, želel bi si drugače, bolj bi skoraj rajš imel drugo mesto pa 2019, pa prvo mesto pa 2014, ampak v bistvu to je dokaz, da se treba vztrajati, ne? Da mogoče nekateri prehiter vržejo puško v koruzo v prvem uspehu in v bistvu jaz bi jo tudi lahko na tem maratonu vrgel puško v koruzo, ker štartal sem, ne vem, premalo sem gledal na začetku na uro, no. Bolj bi mogel gledati, vsej prvi kilometer je bil tudi lani, ampak je bil letos, ne vem, 2:47 ali 48.
Pa sem bil ta zadnji skoraj, ne, bi rekel. Če si predstavljate, kurir me je prehitel, ki je padel že v prvem kilometru. Ježiš. Se pravi, si predstavljate, ok, je malo navzdol, ampak res leti prvi kilometer. Tako da z rezultatom, bom rekel, nisem zadovoljen, ampak s tem, da sem vztrajal, pa prišel do konca, sem pa zadovoljen. Tako da, ker tisto je idealno, se veste, kako je v maratonu, tisto najboljše, kar si sposoben. Je pa tudi res, da letos nisem bil na lanskem nivoju. Že celo zimo bil sem veliko bolan, tako bolan že nisem bil res veliko. Imel sem virozo, pljučnico, to atipično pljučnico in še gripo. Tako da to me je 3-krat sesulo res dobro. Ok, viroza prva ni bila, ampak pol pljučnica sem se komaj pobral in isto po gripi, ne. Tako da iz tega vidika, bom rekel, je bilo ok, oziroma jaz sem prepričan, da sem bil sposoben tam 2:15, no. 2:15, ajde recimo 2:16, če si kaj ne gre, ampak nimaš kaj, to je en moj najslabših rezultatov zadnjih let, no. Ampak še vseeno mislim, da sem sposoben več in s to mislijo grem naprej v nov maraton in sem že motiviran. Vam povem, ponedeljek oziroma torek, ko sem laufal, sem bil prav tisto, zdaj pa se pripravljam na naslednjega. Na naslednjega sem dobro pripravil. Ja, na Facebooku si najprej napisal, da sem za kreativcem pa začetnikom ne upoštevajo naslov veterana, pa ne začnejo prehitro. To mi vsi delamo, začnemo prehitro, ampak tudi tebi se še kdaj zgodi, tudi tebi po vseh teh letih se te kdaj zanese, pa praviš, ne pogledaš na uro, potem si rekel, ti še mal bodec stisnil vmes, ne same težave, ki bi človek mislil, da jih že prerasteš v teh letih, ampak nikoli nisi prestar, da te ne dohitijo. Ja, v bistvu napisal sem, učite se od najboljših, malo ha, ne. Ja, začel sem prehiter, problem je bil pa tudi ta, ker od zadaj ni bilo skupine. Jaz sem bil v bistvu tako ena skupinca vmes, se mislim, da se je tudi po televiziji videlo, nisem si še pogledal. V bistvu sem bil za večjo skupino, drugo, ja, smo bili pol 4 in v bistvu sem si pol pogledal, tam so 2:12, en je bil zelo močan in je tekel 2:12:00, ne, tako da so bili res dobro pripravljeni in v bistvu od zadaj pa ni bilo skupine, ne. In to je bil ta problem, ne. Jaz sem malo skozi nazaj gledal, kje je skupina, ni je bilo. Upal sem, da nas bodo dohiteli, ne, ker včasih se tudi tako zgodi, da v bistvu začnejo počasi, potem pa res lepo naprej. In to je bil glavni problem, ampak ko je bilo petka, ne vem, 15:11 ali 15:15, nekaj takega je bila petka, ne, sem rekel, shit. Pa sem pa v bistvu malo spuščal namenoma, pa še mogoče sem premalo, pa sem pa sam vstal, pa itak veš, da si prehiter začel, potem pa sem nekako tist lahkotno do Heartbreak Hilla. Heartbreak Hill sem šel kar dobro, tako lahkotno, sem rekel, tle ne smem crkniti, ker vem, da v dolino dobro tekel. No, v dolino sem dobro tekel, spet dobri kilometri, potem pa na 35 kilometrov vzamem gel, pa glih dolina, spet ta druga najbolj huda, in sem na hitro stisnil pred tem, 100 metrov pred to dolino sem stisnil ta gel, ampak res tisto celega, ne, noter. In zaradi tega sem dobil pa bodec čez 1 kilometer, lepo tako, ker ga že točno vem, počas bolečina začne čez dalje bolj, ne vem, desna stran, mislim, da ne, se ni važno. Tako da, potem sem se pa mogel ustaviti, no. Ni šlo, pa sem pa res počas, da je nekako to šlo čez, nisem obupal in šel naprej do konca, no. Ja, mi smo te videli, preden se iz Hartforda zavil na Boylston, ja, tam si ga teral, videli se je, da malo trpiš,
Jaz sem gledal na uro, sem rekel, teh 22 bo stisnil in to se je zgodilo. No. Mislim, da ti da tisti zadnji kilometer po Boylston Streetu še mal, bom rekel, na boja, ker no, ljudje so tam res nori, derajo se in cvilijo. Ja, to je res. Je pa tam, preden prideš na Boston, v bistvu 2-3 klančki, tako, ki jih zelo čutiš in ni lahko. In tudi Boston je v bistvu bil veter v prsa, pa majčken je navzgor, se mi zdi. No, ne vem, no, ampak je pa res gledalcev tam noro, to je res ena znamenitih, je pa kar dolga, ne, tista. Mislim, da je skoraj 1 kilometer tista. Blizu, ja, tako, Ja. res je, kar vleče se, neznosno se vleče, posebej, ko gledaš, ali pa ko greš peš, recimo, kakšen dan prej, kar ni tistih vrat, pa cerkev in tako naprej. Povej mi, kaj drugače teče drugič, lanskega si bil prvič, a ne, je tako, letos si bil drugič, je kakšna stvar potem lažja ali vsem pozabiš, kakšno stvar vmes pa te preseneti? Veliko lažje je bilo v bistvu teči, ker si že vse poznal, tudi startno proceduro, kje se boš ogreval, kaj boš tam dobil na štartu, kakšna je proga. Lani sem si res temu ful posvetil, letos sem si pa lih zadnji dan že kar rekel, čakaj, si nisem nič preveč gledal proge, spet kek, da pričakuješ klanc, ker klanc te ne sme presenetiti. Ne? In, proga je bila kar v moji glavi, tako da sem vedel, kaj me približno čaka. Pa nekako je bilo letos, kako bi rekel, mogoče malo, nisem na tistem nivoju, videl sem, da sem šel počasi. Nisem spet, kako bi rekel, ni mi bilo spet tako težko. Lani smo imeli veliko, hitro skupino, se spolprobno, vsak klanc sem prav komaj držal skupino, da smo gor prišli. Čeprav lani sem res na Heartbreak Hill šel 3:20 tempo, ne? To je res nor tempo, ker sem imel dobre noge. Ne? Moram si gledati, koliko sem pa leta šel. Ja. Pa preveriti, koliko je šel Kipchoge, takrat 3 leta nazaj. Ne, pa je, da je šel zdaj najhitrejši John Courier, da je v bistvu nek segment postavil najhitrejši. A ti spust, ki je bil od Evansa Čebeta ali ne vem, kjer ga svoje čase, ali misliš vzpon ali spust? Vzpon, ja. Vem, da je Kipchoge pobralo tam, no, tako da me zanima, koliko, če si bil hitrejši od njega, takrat ga je fajn odrezal, ko je bil edinkrat tam, pa mislim, da ne bo več prišel. Ja, ne vem, če je na stravi. Bom pogledal si malo, ja. Drugač pa dirka res ikonska, bi rekel, ikona, ne, in vzdušje, ker sem tekel tudi sam letos, ne, lani sem se mogoče bolj skrival v skupini, so vsi v bistvu glasno navijali zame, za moje ime in res je bilo noro. Tako da je za doživeti. No. Mislim, ja, tvoj priimek jim je znan, vendarle so imeli košarkarja z istim imenom, no, tako da, Kobe. Ja, Kobe. Lepo všeč. Tako sem se te zapomnil, pa me date bodo zdaj še ugravirali, ne vem kam, na cesto ali kam, ker si zmagal v kategoriji. Ja, na Boston Streetu, v bistvu ta park pri Public Libraryju so vsi zmagovalci. Zdaj ga sicer prenavljajo, v prejšnjih letih so vedno neki bili tam tudi v soboto, zdaj, ko sem že 3 leta v Bostonu bil 3-krat zaporedoma. Prvič sem bil kot vodja ekipe, takrat sem bil na Boston čakalni listi, tako da tam poznam in v tem parku je v bistvu tak krog, vse zmagovalce gravirajo. Tako da upam, bo treba iti pol še enkrat pogledati, če je res. A si to zmago zdaj dobil, ne vem, vabilo zdaj že za drugo leto, kako to izgleda? Ne še, ne vem, bomo videli, kako. Lahko da, upam. Ne vem zdaj, če si hočem že 4. leto v Boston spet iti, pa bom že Mr. Boston nato, res. Mislim, to je že pol tisti problem, to so pa že sladki problemi, večina nima nikoli norme, pa ne pride tja,
ti si pa že tokrat bil, da imaš že počasi dost. Podelitev je bila, praviš, si dobil kakšno reč, menda si? Ja, seveda, dobil sem pokal, tle ga imam, to je v bistvu Kakšna Masters bowla. Champion. Res prav. In s tem sem mogel po vseh letališčih v taki škatli, nosil sem ga res, nisem imel nobene vrečke in sem ga mogel skozi nositi v rokah, v škatli, tako da mi je kar malo preglavic povzročil. No. Ampak si povedal, kje je na letališču, zakaj gre? Ja, vse posod, tudi tako na letalu, se pravi, pokala lahko vzameš tudi gor, med ročno prtljago. In v bistvu so me zelo veliko spraševali. In pol tako, gor je pisalo Masters Champion, ne, Boston Marathon Masters, pa sem tako pokazal, v vrsti so me spraševali, kaj se lahko slikamo. Spomnim se na vlaku, pred neki Kitajci, kam imaš to? Ja, to sem Masters Champion. Se lahko slikamo cel vlak, Commuter Rail se je z meni zaploskal in vse noro, res vzdušje, to pa res Američani znajo. Ne? Iz tega v Sloveniji, tudi če greš na vlak ali pa na bus ali pa na letalo, ne boš doživel. Ne, pri nas moraš malo jači biti. Ne vem, kaj moraš biti pri nas. No. Kaj se je zgodilo z Sisajo Lemo? Vem, da si dan pred dirko si objavil še sliko z vama, lanski zmagovalec med drugim, znanec Ljubljane. Ja, imel sem že kar tako Intel podatke, so mi pač povedali, da Sisej je sicer, ampak ne ve se, če je čist tako. In jaz bi že denar dal vsega na Johna Corrierja, ker vedel sem, kakšne treninge dela, malo ga spremljam, poznam njegovega brata in Wesleya, ki je zmagal leta 2012. In sem bil v bistvu že tudi, mislim, da 2014 pri njemu, 2015 prav pri njemu doma in v bistvu takrat sploh nisem vedel, da ima tega mlajšega brata. Potem pa, v glavnem, John Corrier je bil res dobro pripravljen, pa še enih par Kenijcev, za tistega Etiopica nisem vedel, ali je dobro ali ne, ampak vedel sem, da pa recimo Chebet Evans ni dobro pripravljen in je pa res tudi Sisej Lema pa zgleda, kaj je videl, da ne gre, da so fantje mladi pripravljeni najbrž odstopiti. Tako da, ja, Adidas je imel kar slabo dirko, no, so kar malo jamrali. Na koncu je imel dobro dirko. Essex. Pardon, Essex je imel dobro dirko pri moških, pri ženskah, mislim, da je bil. No, to sem rekel, Johnu sem rekel, ker so bila skupaj, pač čist naključno, usedel se je dvakrat proti meni in tudi ogrevalno blazino sva imela v bistvu drug ob drugem. In jaz sem rekel, na začetku sem rekel, you win overall, I win Masters. Ok, je rekel. Ja. In ja, sva bila pa skupaj in zanimivo je bilo to, da v bistvu je pred štartom zaspal. Noro. Ja. Pred štartom smo imeli take blazine, pa te foam rollerja smo dali pod zadnji pod sabo in recimo se spomnim, meni je bum, že delo v srce, bum, ne, tisto, ki se malo umiri, zelo slišiš, kako je že adrenalin malo preveč, mislim, da se bo nekaj dogajalo, že ve srce. On je pa tam prišel, malo je tako delo in kar ne, kad tisto pogledam, on spi. Mrtvo hladen. Ja, tako da ne vem, mogoče tudi zaradi tega pol padel, ampak lahko, da ga je pa tudi dosem spotaknil in je šel po letu tam čist zdraven mene. Sreči je imel te arm sleevese, da je po njih zadrsal naprej. Tako da, ampak če si dober, si dober, ne. Sta mogoče kasneje pol na kakšni podelitvi ali pa na slovesnosti govorila? To ne, ampak sem mu pa čestital, no. Bil je zelo zaposlen, no. Imel je vse okrog sebe, veliko ljudi. Res, je spet ena epska zgodba od padca do sladke zmage in z drugim časom, vseh časov v Bostonu. Se ti zdelo nasploh pogoji dobri, no, tekači vendarle so kar pohvalili tudi, mislim, da se je statistiko, da jih je
kar 12.000 naredili normež za drugo leto, no, če so, to se je nekdo že zaračunal, tako da so bili očitno malo boljši pogoji kot lani. Ja, tako mi je rekel. Glede pogojev bi rekel, da je mogoče bilo malo prevroče, oziroma zjutraj je bilo hladno, ampak ko smo bili na štartu, nas ni čisto nič zeblo. Niti malo, ne, ponovadi vedno mečken mora narediti, da je dober maraton. Tukaj pa ni bilo, sonce je bilo tako močno sonce in v bistvu čutil sem to utrujenost od sonca, ko te žarki te ubijajo. No. To drugače, rekel, res je bil lep dan. No. Je pa res, da je on tekel takrat 2012, mislim, da ko je bil tisti najhitrejši, je bil veter v hrbet, ki je bil zdaj rekord od Jeffreyja Mutaja. Je takrat tekel, je bil veter v hrbet in takrat je tudi Ryan Hall, ameriški kao rekord tekel, ampak se ni bil priznan. In od takrat naprej tudi Boston nima več certifikata, zaradi tega, ker je bilo veter v hrbet. Zdaj pa v bistvu veter v hrbet ni bil, prej mačken v prsa, tako da ta rezultat je res izjemen in Korir je že napovedal, da bo napadel svetovni rekord letos, tako da Mislim, noro, kaj se dogaja zdaj, če so že pri teh napovedih, to snemava tik pred londonskim maraton, kjer je tudi zbrana smetana od Saveja, ki je bil lanski najboljši, pa Tola je, Kipčoge je, Mutiso, lanski zmagovalec, pa nihče drug kot sveži rekorder na polovički, Kiplimo. Na koga bi ti stavil denar zdaj, če bi mogel morda tudi napovedal čas. Čeprav jutri bo toplo, jutri bo krepko, čez 20 so zdaj napovedali. Ja, tako bom rekel, še to, pred parimi minutami je padel svetovni rekord ženski na 10 km. Agnes Engetič je tekla, ker sem bil tudi z njo v kempu v Keniji. Bravo. Ja, zato mogoče še bolj podrobno. 29, mislim, da je tekla. To je na Adidas Challengeu v Berlinu, danes je bil. Tako da ja, za jutri, za London bi pa rekel sigurno 3 kandidati, se pravi Jakob Kiplimo, Mutiso, lanski zmagovalec pa Save. Te 3 bodo sigurno, dvomim, da bi Kipčoge lahko še držal. No. Sem prepričan, da ni, ker fantje mladi so zdaj res hitri, ne. Njim 58 je takole, 1, 2, 3. Ne. To je zdaj že kar smešen. Mislim, si upaš napovedati mogoče čas, no, recimo upoštevajoč morda tudi temperature? Jaz mislim, da recimo je tudi sposoben svetovni rekord, ne. To bi bilo zelo, zelo zanimivo. Zato, ker če fant tekel 56, ne, pa rečemo, ajde, zaokrožimo na 57, še vedno mu je 2x1 uro je sposoben teči. Menda so prve zajce naštimali na 61, zdaj ne vem, morda bodo zdaj kaj popravili, ali pa to samo če je tu koroče, ja. Izjava za javnost, kaj pa vem, nikoli ne veš, pa lahko popravijo za pol minute, ideja ne bi bil negativ split, sem bral, zdaj bom videl, no, kaj so fantje pripravili, vsekakor boš to spremljal, najbrž, ja. Seveda. No, to, zdaj bomo videla, koliko, prej sem že z Boštjanom delal napovedi, jaz sem stavil na Kiplima, on na Saveja, zdaj pa da vidimo, ti si rekel tudi svoje favorite, pa da vidimo, kdo se bo uštel. Letos je še dolga sezona, kje boš ti, Primož, še nastopil zdaj, ko si tako, kar odlično začel, spet eno. Mislim, malo še tudi jaz nisem čist. Zdaj bom v bistvu nastopil v Radnicih na državnem prvenstvu polmaratonu. To je zdaj 4 tedne in kar težko se bo pripraviti na to, ampak rečemo, da neki baze je, ampak je pa to spet čist druga dirka. To potem pa najbrž malo steze, kakšna 10 na cesti. To je za ta prvi del sezone. Potem pa se bom pripravil, zdaj se pa bomo videli po vsej verjetnosti Ljubljano. Delam pa tudi že plane, kaj bi drugo leto malo v mislih.
kaj bi drugo leto tekel, pa kdaj. Ker zdaj bo treba nekako splanirati dobro, ker drugo leto imam celo take skrite želje po veliki planini. Mislim, leto 26 je. Ja. Ja, prvenstveno tudi v kakšnem drugem teku, ne samo cestnem, ja, pa naslednje leto je recimo tudi Evropsko prvenstvo svetovno prvenstvo za vse v Kopenhavnu septembra, recimo, ne. Tja se bo težko kvalificirati, bomo šli pa mi gor, smo rekli, da bomo šli, da bomo enkrat na svetovnem prvenstvu, sicer pač za najboljšimi, pa vseeno, ne, tako nekako, kot je bilo zdajle v Bruslju, kjer je Klara Lukan dobila medaljo, so tudi rekreativce potem spustili za najboljšimi. Me zanima, kako se bo ta koncept obnesel pa na svetovnem prvenstvu. Evo, če mene vprašate, je pač super to, ampak tam je malo neokusno zgledal, ko je en rekreativ zdraven, ne vem, Klare Lukan v cilj preletu. Pač, ali bi mogoče saj ločen cilj imel, ampak malo res ne zgleda, da moški pa ženska pa že to je sporno, ko lahko recimo ženske na teh večjih maratonih z moškimi tečejo, ne? In to ni ekvivalentno, kakor res recimo v Bostonu, ki tekmujejo same punce med sabo in ni zajcev, in to je tisto pol pravo tekmovanje, ali boš se izpostavil, ali boš šparal, ali kdaj boš razkril karte, to je res pol tisto pravo, ne? Ja, mislim, ni šlepanja, ni moški. Ja, ni pa tam, da z nekimi z moškimi odvlečejo, recimo, ja, to je res, ja. Take tekme, ne? To je res, to imaš prav, zdaj Primož, hvala ti za tole javljanje, jaz se ti zahvalim za tvoj čas, čestitke še enkrat za tole tvojo bowlo, zdaj, ja, upam, da bo prišla tudi... Bomo naredili eno solato noter, ali pa nekaj. Bostonsko solato, bostonsko solato bo super. Jaz ti želim uspešno sezono, sigurno se pa slišva, če ne prej, potem pred ali pa po veliki planini, no, to zna biti tudi kar zanimivo. Ja, super. Hvala. Hvala ti, drži se. Ajde. Čau. Hvala Primož ali drugače že Kobi. Evo, tudi tebe bomo spremljali. Zdaj za finale, morda se vam dolžan še rezultate londonskega maratona, ki smo ga tako veselo napovedovali. Ja, tako z Boštjanom kot s Primožem. Vas zanima, kdo je zmagal od nas in nasploh. Ja, v konkurenci pri ženskah nov rekord, svetovni rekord pravzaprav v maratonu, samo ženski konkurenci, če je svetovni absolutni rekord nekaj pod 2:10, z lanskega Chicaga pa je na samo ženski dirki nova znamka 2:15:50 letošnjega Londona, Tigsta Sefa, že rekorderka, absolutna rekorderka iz Berlina pred leti, je v Londonu sedaj postavila nov mejnik, kar za 3 minute prehitela Jocelyn Jepkosgei iz Kenije, pa še malo več Sifan Hasan, ki je napadala še eno zmago. No, Tigsta Sefa 2:15:50 izjemno. Kaj pa pri moških vas zanima? Ja, poigravali smo se z več imeni, na koncu je slavil lanski najboljši maratonec na svetu, Sebastian Save, Kenijec, 2:02:27 postavil spet drugi najboljši rezultat vseh časov v Londonu pred novincem Jakobom Kiplimom, 2:03:37, ja, svetovni rekorder z polovičke, je imel malo težav, lanski zmagovalec Aleksander Mutiso pa je bil tretji. Eliud Kipchoge vas zanima, ja, 6. pri 40 je v teku 2:05:25 in pokazal, da se da še vedno natrenirati in da nam lahko še vedno računamo. Ja, ni še rekel. Zadnje, torej med nami 3, Boštjan, Primož in jaz, ja, Boštjan, čestitke, ti si edini Saveja postavil na prvo mesto. Pivo sledi. In čisto za konec še, ja, knjiga tedna, da boste nekaj imeli za brati čez tele praznike, ne samo knjiga, monografija. Ja, reče se ji Tehnika teka in metodika treniranja tekov na srednje in dolge proge. Znanstveni vidiki. Kdo je avtor? Branko Škof,
Ja, fakulteta za šport pa tista, ki je to založila. Res gre za monumentalno delo, ki ga v Sloveniji še ni, za vse, ki jih tek zanima. Ne samo iz praktičnega, tudi znanstvenega vidika. Dr. Škof ni samo akademik, je tudi trener, je tudi nekdanji atlet, pozna tek do obisti in o tem tudi v tej knjigi piše iz fiziološkega, streniškega vidika, taktičnega, ne nazadnje, vse, kar vas v teku na srednje in dolge proge zanima, ja, tudi če boste iz tega delali kakšno diplomsko nalogo celo ali kaj več, če boste se lotili te veščine treniranja morda, da boste sami trenirali, pa trenirali koga drugega,